Evo, kašno čudovito. Kača smo naredili. Gremo? Ajde. Ja, čim bolj dol, čim bolj proti tlema, ne? A, ne gre. Še, daj. Ej, ne bo šlo. Ne. Če ga pa štir angele ven napotegnejo, potem pa... Bodite pazljiv, a ne, tle je cepin na opično not za opičen. Če bo ven preletu... Ne bo. Samo jaz se pa malo prestala. Ja, malo se pa je. Ko smo začele... Dajte malo rukant, no, dajte. Ja. Ej, tri, štiri, čakaj, gremo na... Ena, dva, tri, dva, zdaj! Ne. Varojoča se ne spusti, a ne z nadzora. Čuteča lahko, varojoča pa ne. Tole pa na uredu, a ne kar delaš čez vrat, ki pa boki. Najprej vrh se potegnemo, najprej to. Čak, kako bom zdaj to snemati? Takole? Kaj, ja, da pol bom prav postavil, boš pa na opično plezala. Tako, ja. Vesno ne spušaš, ne? Bodo na vse zobe, na vse zobe. Ja, če ne pa na sprednje. Kaj pa na tiste, ko jih moš? Vsi zobe ali pa sprednji zobe. Tako se obrniti nazaj, da vas vidim. Nekaj gor, 3 metra gor. Naravnost, naravnost gor. Še malo, še malo, še malo, še Ruponko še popravil, da bo prav ostala. To imam, to imam, to imam. Da pa to ne bo. Kar rit niži spustiti, ne čepet, noge so stegnene, tako, ja. Dajmo še eno drevo zase. Ja, sem bolj hitra. Pa sem. Nisi. Sem drevo imaš za tabo. Kar nazaj na rice dej, ja. Težišče nazaj, da bo lažje bo šla. Pazi zdaj ono rogovilo. Aja, ni panj. Popkovino nikoli na sebe nazaj. Ne, okej, prosti. Pa zirovko tam drevo. A ne gremo hitro? Se pa ne zasučem. Šta pa kroško? Hitr, hitr, fajn. Se pa jo potekne, se pa jo potekne do sem. Tak, že pa ti to god stopi. Pa tako, se pa, jaz do, kor stopi. 700 in dva radi, a? To je dober. No, trije, trije delajo, trije. A zdaj še bosti, smo, jemo te. Prka, Madonna, dem. Čak, čak. Tebe bi malo zdigal, ne? Kar te najboljš obi roke. Ja, vse.
Mislim, ampak kaj bi bilo, da bi najprej visel, ne?